Na sami konferenci sem bila zelo pozorna na kolegico Lucijo iz Mladinskega sveta, ki je govorila o vaši krasni navezi z mladino, se pravi Zveza društev upokojencev, Mladinski svet in Študentska organizacija Slovenije. In namesto nje, ker je pač danes zasedena, bo danes nastopil gospod Jaka Trilar. Upam, ja, vidim vas, da ste z nami, in povejte, kaj o tej medgeneracijski koaliciji, ki že uresničuje to, da starajoča se družba ni enosmern ali pa enostranski izziv. Izvolite. Ja, prav lepo pozdravljeni vsi. Jaz sem v bistvu bil član medgeneracijske koalicije Slovenije že v letu 2019. Zdaj sem ponovno član, prej iz Študentske organizacije Slovenije, zdaj iz Mladinskega sveta Slovenije. In sem zelo vesel, da se je ta projekt zaštartal. Zaštartal se je v letu 2018. Takrat s podpisom vseh partneric, se pravi Študentske organizacije, Dijaške organizacije, Mladinskega sveta Slovenije in Zveze društev upokojencev Slovenije. Zakaj sem prav za to koalicijo zelo vesel? Zaradi tega, ker odstira ene tabuje v družbi, če lahko tako rečemo, med starejšo generacijo in mladimi. Lahko postrežem tudi z nekaterimi, se pravi, preteklimi dogodki. To so bili dnevi medgeneracijskega sožitja, ki jih je organiziral ZDUS in mi so organizirali, ker so se odprle razne debate. Žal, tudi meni osebno je zelo žal, da se je v letu 2020 je bilo žal treba dogodek odpovedati, ker je šlo za stanovanjsko problematiko, ki mislim, da je pereča tako med starimi kot mladimi. Zdaj bom pa mogoče šel malo na splošno, se pravi v odnos mladih in starejših. Večkrat nas prepričujejo, tudi mlade, tudi strani politike včasih, da so starejši krivi, da ne dobimo služb, da so starejši krivi, če ostajajo po tem, ko jim poteče pokojninska doba v službah in tako naprej. In na nek način preko medijev se že sami prepričujemo, da je to res, ampak na nek način vidimo, da je v javnosti ogromno tega diskurza, medtem ko lahko postrežem z raziskavo Mladina 2020, na srečo imamo mladi to raziskavo, ki v bistvu reprezentativno zajema vse mlade v Sloveniji, in na nek način v tej raziskavi je bilo pokazano, da mladi so pripravljeni na medgeneracijsko sodelovanje. Veliko pripravljenost je pokazalo več kot 70% mladih, medtem ko so med drugim dali pod vprašanje tudi, ali menite, da bi se mogli starejši odpovedati delu svoje blaginje, zato da bi bilo mladim bolje. In tam so mladi odgovorili, da temu ni tako. Medtem ko je drugo vprašanje, ali menijo mladi, da so tako mladi kot starejši deprivilegirani v naši družbi, pa so mladi odgovorili zelo pritrdilno. In ravno zato je pomembno, da se tako mladi kot starejši tudi na tem društveni, organizacijski ravni združujemo, ker vidimo, da nas včasih želi politika ločiti. Se pravi na to, da bomo mladi pridobili, če bojo starejši malo slabše, ali pa starejši pridobili, če bo mladim nekoliko slabše. In kot vidimo, temu ni tako. Niti tega mladi ne mislijo, čeprav se verjetno starejši včasih prepričuje, da mladi tako mislimo, in verjamem, da tudi starejši ne mislijo obratno. Zato je treba vedno znova opozarjati, da smo tako mladi kot starejši deprivilegirana skupina v tej družbi, in je pravilen pristop je, da se ob situacijah, ko se neko skupino zapostavlja v določenem momentu, takrat, ko se zapostavlja starejše, oglasimo tudi mladi, in takrat, ko se zapostavlja mlade, oglasijo tudi starejši. In temu si jaz predstavljam in temu je namenjena tudi medgeneracijska koalicija Slovenije. Sam bi postregel še z dvema tematikama, ki mene zelo zanimata, in to je pomoč na domu in možnost medgeneracijskega sodelovanja na tem področju, in pa tudi medgeneracijsko sobivanje.
Pri pomoči na domu imamo še ogromno možnosti. Na nek način mladi po eni strani ne dobijo dovolj pripravništev in prakse, na drugi strani pa imamo veliko potrebo po pomoči na domu oziroma dolgotrajni oskrbi, znotraj dolgotrajne oskrbe po pomoči na domu. Te tematike se na nek način sploh ne lotevamo. Po celi Sloveniji imamo razpredene tako društva upokojencev, lokalne študentske klube, mladinske svete lokalnih skupnosti in vse to na neki skupni ravni bi lahko zelo dobro sodelovalo, če bi pomagala institucionalna raven. Se pravi, sama društva niso zmožna organizirati medgeneracijske pomoči, medtem ko bi lahko z institucionalno pomočjo in zgolj pomočjo organizacije ta pomoč tekla z dobrobitjo tako mladih kot starejših. Potem pa se predstavim še v medgeneracijsko sobivanje. Pri medgeneracijskem sobivanju imamo mladi težavo, da nepremičnin ne moremo pridobiti. Imamo veliko težavo, da je kvadratni meter, recimo v Ljubljani, stane že več kot 4000 evrov. Najemnine so dražje, kot če bi plačevali obroke kredita. In na nek način jaz se včasih pohecam, da smo mladi postali generacija A, se pravi v obliki podstrešnih stanovanj. Ampak na drugi strani imamo pa težavo starejših, ki včasih živijo v prevelikih hišah. Včasih so se njihovi otroci odselili od njihovega doma, predvideno je bilo, da bojo živeli v njihovih hišah in tako naprej, in teh nepremičnin ne morejo vzdrževati. Prav tako pa bi potrebovali neko dodatno podporo v času staranja. In sam sem mnenja, da bi z odpiranjem možnosti in za pravno podlago, kjer obstajajo ogromno vprašanj, seveda tako mladih kot starejših v primeru sobivanja, se pravi starejših, na kakšen način se recimo uredi, vkolikor bi bil starejši oškodovan v tem primeru, ko bi oddajal nepremičnino mlademu. Na drugi strani mladi, do kakšne mere je potrebna pomoč starejšemu in tako dalje in tako dalje. In pri vsem tem vidim vedno in vedno znova možnosti sodelovanja. Mladi, se pravi, so brez nepremičnini, bi bili zelo veseli, da bi lahko našli streho nad glavo, medtem ko bi starejši marsikje bili zelo veseli, da bi jim kdo pomagal to streho nad glavo, ki jo imajo, vzdrževati. Mogoče se še preselim samo nekoliko nazaj in omenim, da ni problem zgolj Ljubljana. V zadnjih letih slišim od mladih, da imajo stanovanjski problem tudi na Ravnah na Koroškem, v Tolminu in tako dalje. V bistvu edina mesta, kjer ni problema s stanovanjsko problematiko za mlade, so nenaseljena območja Pomurja. Da se v bistvu širi stanovanjska problematika izven centrov. Medtem ko ravno takrat, ko smo se pogovarjali z Zvezo društev upokojencev, imajo pa starejši ravno ta problem. Vzdrževati nepremičnine, potrebovali bi pomoč pri nekaterih fizičnih opravilih in tako dalje. In problem, ki nastaja, je preprosto, da nimamo ne pravne podlage, ne dovoljšnih raziskav na tem področju, na kakšen način naslavljati to problematiko in na kakšen način tako mlade prepričati, da bi šli živeti k starejšim in starejše prepričati, da so pod svojo streho pripravljeni vzeti mlade. Tako da mogoče toliko na hitro o teh dveh tematikah. Sam bi poudaril, da se včasih, moram še biti v tej vlogi zagovornika mladih, se včasih na mlade tudi zelo pritiska, da bi mogli pomagati, ampak naj povem, da mladi v zadnjem času je približno takole. Mlad mora študirati, mora biti angažiran v družbi, mora že skoraj delati, zaradi tega, da ima izkušnje, ko pride na trg dela, in še skrbeti za vse ostale zadeve. In na nek način bi rad samo ob temu poudaril to, da pač
smo vsi skupaj v tem ZOS-u, da v bistvu moramo drug drugemu pomagati in verjamem, da nimajo samo tako, kot se predstavlja v medijih, mogoče včasih medgeneracijsko sodelovanje, da je le pomoč starejšim, ampak sem prepričan tako iz svoje življenjske izkušnje, kot tudi, ko spremljam druge zgodbe, da lahko mladi veliko stvari odnesejo tudi od starejših. In kot kaže raziskava, se tudi mladi tega zavedajo. In ne smemo se pustiti, da nas bi prepričali v nasprotno. Se pravi, vedno znova je treba poudarjati ne le, kaj lahko starejši pridobijo od mladih, ampak da se poudarja, kaj vse mladi pridobimo od starejših, ne le kot nam včasih prodaja TV zaslon, žepnino in tako naprej, ampak tudi znanja in na splošno dobrobit v našem življenju. Hvala lepa, Jaka. Ja, tudi o tem medgeneracijskem sodelovanju vlada veliko predsodkov in stereotipov in hvala, da ste tole naslovili zdaj še na koncu. Poleg teh dveh konkretnih področji, kjer ste pravzaprav nam dali že tudi kakšne ideje, kot je mogoče sklepati iz klepetalnice. Torej, nedvomno vidite prednosti, da se te izzive naslovi medgeneracijsko, ne ločeno po generacijah, ampak da je treba stopiti skupaj. Mogoče še želite poudariti, katere so prednosti tega medgeneracijskega nastopanja, se ste jih že veliko naslovili. Ja, absolutno lahko, če govorimo nastopanja z medgeneracijsko koalicijo Slovenije, je ravno to, da pač mladi imamo nekatera resorna ministrstva, se recimo tam nekoliko bolj povezujemo, nekoliko bolj pogovarjamo, nam je znana določena tematika, medtem ko starejši se seveda ukvarjajo z nekoliko drugačnimi tematikami. In če želimo te tematike reševati, jih moramo naslavljati, tako kot ste povedali, medgeneracijsko. Naprimer, če želimo naslavljati prekarno delo mladih, moramo to naslavljati medgeneracijsko, ker to ni rešljivo zgolj, če naslavljamo zgolj prekarno delo mladih. Kaj hitro bi se lahko zgodilo tudi, da bi z potrebami prišlo tudi do prekarnega dela starejših in tako naprej. In enako je pri stanovanjski problematiki, kot sem omenjal. Če mladi govorimo le o gradnji stanovanj in samo o tem, koliko stanovanj se mora graditi, ne predvidi pa se, koliko je še praznih nadstropij, ne samo hiša, ne. Je potem na nek način to zgrešena politika države. In vse te stvari je pomembno, da se naslavlja medgeneracijsko. Kot tudi seveda do tega, da recimo, če govorim o naših stvarih, vemo, da so na Zvezi društev upokojencev skladovnice znanja, ljudje, ki so bili aktivni celotno življenje in se zavedamo, kako zelo je mogoče to znanje izkoristiti in konec koncev s tem znanjem tudi napredovati tudi kot mladi in na državni ravni in tako naprej. Na splošno pa se mi zdi, da je medgeneracijsko sodelovanje živo tako v družinah, kot tudi na splošno, vendar se temu daje premalo poudarka in premalo podpore. Zdi se mi, da bi se marsikje lahko finance vložka v posebno, se pravi za mlade in za starejše, veliko zmanjšali in bi bili projekti veliko bolj efektivni, če bi te naslavljali za obe generaciji. Super, hvala. Ja, tako magične besede se mi zdi so usklajevanje, povezovanje, sodelovanje, pa tudi morda ne samo med generacijami, se pravi vertikalno gledano, ampak tudi horizontalno gledano. Spomnim se enega dogodka, ravno tako v okviru projekta EPO, kot ga imenujemo, v Slovenski Bistrici, kjer smo stanovanjsko problematiko naslavljali skupaj z mladimi, skupaj z odraslimi in neverjetno, kateri deležniki so se tega vse udeležili. Tudi Zavod za zaposlovanje recimo je bil zraven, ravno tako te mladinske organizacije in pa seveda Ljudska univerza Slovenska Bistrica, ki je lahko
gonilna sila ali pa tisti dejavnik, ki v lokalnem okolju, kjer se tudi pojavljajo te hiše, prazne hiše, ker mladi odhajajo, torej Ljudska univerza, ki kot izobraževalna ustanova lahko odigrava vlogo iniciatorja gonilne sile, tako da izobraževanje, pridobivanje znanj, spretnosti je silno pomembno. Nekdo je napisal, poznati je treba generacije. Mene malo skrbi, čeprav sem že zelo na strani te starejše generacije, kaj je s tole srednjo generacijo, na katero se zdi, da zdaj pada vso breme in mladih in starejših, a ne, tudi oni ali pa mi imamo določeno problematiko in treba se je pač pogovarjati, usklajevati, povezovati, sodelovati, kot smo ugotovili. Prisrčna hvala za ta prispevek, če le lahko bodite z nami. Zdaj prehajamo tudi v prakso.